Dobro večer, lepo zdravo, gledalke in gledalci. Nadaljuje se pokalno tekmovanje, 16. finala danes. Prve tekme, nekaj jih je že bilo odigranih. Olimpija je 4-1 premagala velenjski Rudar. Triglav je bil boljši od Zavrča. V gosteh Rogaška je po najstrožjih kaznih slavila pri Interbloku v Ljubljani, Koper pa je bil boljši od Odrancev. V Novogoriškem športnem parku pa dvoboj nekdanjih ostrih tekmecev v prvoligaškem tekmovanju, ki v tej sezoni ponovno nastopata v različnih rangih tekmovanja. Torej na eni strani ekipa Gorice, na drugi pa domžalska zasedba. Na sredini igrišča sta oba kapetana. Nermin Hodžić je kapetan domžalske zasedbe danes, Nejc Mevlja pa, tako kot vselej, kapetan ekipe Gorice. Gost je v naslednji postavi Gašper Tratnik, je med vratnicami 4 Benjamin Markuš, 8 Daniel Offenbacher, 17 kot rečeno Nermin Hodžić, 18 Filip Stuparevič, 21 Jan Džapo, 29 Saša Boris Roger Marasovič, 31 Jošt Pišek, 41 Vit Štefanec, 77 Daniel Šturem in 80 Alen Tom Tolič. To so varovanci pod taktirko stratega Dušana Kosiča, ki je letos prevzel ekipo Domžal. Kaj pa ekipa Mirana Srebrniča, ki bo začela sredine igrišča, Denis Zerjali med vratnicami, Tilen Vendramin 24, 4 Alen Korošec, 51 Nejc Mevlja, 17 Miha Žejen, 18 Amadej Marinič, 43 Darko Hrka, 10 Luka Baruca, 28 Almeida Kalanidoš Šantoš Karilio, 27 Maj Blažič in 15 Franko Dario Bustos Glavaš. Mateo Tozani Škofije v vlogi glavnega sodnika, pomočnika pa sta Nejc Gornik iz Starega trga pri Ložu in Žiga Knafeljc iz Pobegov, delegat pa Andrej Žnidaršič iz Kranja. Vse je pripravljeno v Novogoriškem športnem parku na začetek obračuna, ki bo pokazal, kakšno je razmerje med tema dvema ekipama v letošnji sezoni. Ekipi sta že bili na vrhu državnega prvenstva, krojili sta slovenski nogometni vrh, igrali tudi v Evropi. No, v zadnjih sezonah Novogoriška zasedba nekje na robu oziroma nekako na selitvi med prvo in drugo ligo, že tretjo sezono zapored se je preselila v drugoligaško tekmovanje. V tem trenutku tudi ni pri vrhu drugoligaškega prvenstva, vendar pa v Gorici vedno skrbijo za to, da so nekako zraven in morda bodo ponovno sestavili ekipo v spomladanskem delu sezone oziroma se bodo potegovali za novo vrnitev v prvoligaško konkurenco, čeprav se zdi, da je v letošnji sezoni za vstop v prvo ligo najmočnejša, vsaj v tem trenutku, ekipa lendavske Nafte. No, tudi na tem obračunu, ki je pokalne narave, seveda pričakovano v vlogi favorita prvoligaš, tako kot vselej, ampak kot že nekajkrat rečeno, vedno v pokalnem tekmovanju imajo niže ligaši priložnost, da pretentajo, presenetijo više rangirano ekipo prvoligaša, ki morda gre tudi s kakšno zavestjo, da bo lažje opravil svojo nalogo na takšne obračune. Novogoričani s pobudo na začetku obračuna, ampak to so šele uvodne sekunde, ki še ne kažejo, kakšno bo tudi v nadaljevanju razmerje moči na tem obračunu. Še vedno torej Goričani vztrajajo v napadu, Domžalčani so poskusili z nekaj prodori, ampak zaenkrat so jih domači nogometaši uspeli uspešno zaustaviti. No, nekaj igralcev domžalske zasedbe, ki bi zagotovo v prvenstvu igrali v prvi enajsterici, je na klopi tudi, tako da tudi po tej plati morda malce taktiziranje, ampak videli smo danes že eno tekmo, ki se je začela s taktiziranjem. Koprčani so na gostovanju pri Odrancih šli malce zadržano z igralci, ki so sicer prvokategorniki na klopi, potem pa v drugem polčasu šele sprememba na igrišču, ki je tudi prinesla dva zadetka, da so koprski nogometaši potem niže ligaša, četrto ligaša tudi uspešno zaustavili. Kako bo torej na tem obračunu, je v tem trenutku še prezgodaj govoriti, glede na to, da smo v uvodnih sekundah obračuna, ko imajo Goričani malce več žogo v svoji posesti.
Na zobe ekipi bi bilo seveda lepo prezimiti v pokalnem tekmovanju, tudi Goričani v napadu in prvi prekršek na sredini igrišča, prosti udarec za goriško zasedbo. Sicer pa jutri se bo nadaljevalo še pokalno tekmovanje, pa ne samo jutri, drugoligaši oziroma nižji ligaši bodo potem igrali konec tedna še svoje tekme, glede na to, da so že končali z jesenskim delom sezone. Tule še en pritisk Novogoričanov, Domžalčani so uspeli žogo izbiti in tu gredo sedaj v protinapad, igra pa je bila zaustavljena oziroma Goričani so njihovo pobudo zaustavili, sami pa ne morejo sedaj naprej. Domžalska ekipa se vselej, ko Goričani pridejo do žoge, hitro pomakne više oziroma takoj zaustavi poskus hitrega napredovanja proti njihovemu kazenskemu prostoru. Je pa igra kar precej na goriški polovici, sicer s posestjo žoge v teh uvodnih minutah. Morda tudi lahko rečemo nekaj tipanja med obima ekipama v tem trenutku. Eden bolj zanimivih parov tega pokalnega tekmovanja, medtem še en prekršek, še drugi prekršek, udarec po nogi. In še enkrat prosti strel za ekipo Gorice. Igra že gre naprej, Hrka je dobil udarec po nogi, na to še naprej igravanje Gorice, ki je priigrala ponovno podajo iz avta. Še en avt torej za novogoriške nogometaše, takole se je ponudil Luka Baruca. Baruca pa spet žogo nazaj in ponovno napad za Miha Žejna in vse do vratarja Denisa Zerjalija. Leti tokrat žoga, koga ima Miran Srebrnič na klopi za rezervne igralce, Alen Jurca je drugi vratar, Sebastian Lesjak tudi, pa Daniel Darius Jalinus, pa Luka Vekić, Tajš Uligoj Rožič, Matija De Bernardi, pa Kristjan Maščak, Rene Humar in Mark Gomizel. Še en prekršek, še en udarec, dvoboj dveh desetic. Oziroma Tolič je tudi naredil prekršek, 70-ica na domačo desetico in še en prosti udarec za goriško ekipo. Goričani morda tokrat z dolgo podajo, kar malce oklevajo, pa vendarle leti žoga proti robu kazenskega prostora. In tudi nadaljevanje goriške akcije, tudi ni šlo in ponovno avt, ki pripada domžalskim nogometašem. Močnejši v duelu so bili Domžalčani, oziroma je bil domžalski nogometaš v tej akciji. Teda se taj spet pritisk neposredno proti domžalskemu vratarju, ki pa je brez posebnih težav žogo oddal svojim soigralcem v nadaljevanje napada. Pa spet prenosijo, Pišek je tule. Pišek proti sredini igrišča, tam je bil Benjamin Markuš. Še en prenos igre, tudi nekaj več prostora za nadaljevanje napada, Marasović. Marasović v preigravanje, Marasović v sredino, Goričani so žogo izbili, Domžalčani sedaj stopnjujejo pritisk, ponovno Jošt Pišek. Pa še ena žoga na drugo stran, Offenbacher jo je tja poslal, tudi da tudi Domžalčani ne najdejo pozicije za predložek v kazenski prostor. Tule še ena akcija, prekršek. Dobra pozicija za neposreden udarec proti vratom, sedaj dobra razdalja, Hrka je naredil prekršek in Domžalčani imajo zares izjemno priložnost, da neposredno s prostega strela zapretijo vratarju Denisu Zerjali, mlademu 19-letnemu vratarju goriške zasedbe. V domači zasedbi tudi Tomaž Šavnik, kot oseba medicinske stroke, ki je bil minuli konec tedna aktiven na reprezentančnem področju in se, da rečem, še enkrat uvrstil na veliki oder. Bil je zraven pri vseh reprezentančnih nastopih na evropskih in oziroma na evropskem in prejšnjih svetovnih prvenstvih, pa tudi Matej Mavrič je v domačem klubu. No, tule pa Domžalčani sedaj iz prostega strela. Priložnost imajo za vodilni zadetek, kdo bo sprožil. Žoga prek živega zidu, obramba vratarja. Zanesljivo je vratar Denis Zerjali zaustavil to akcijo.
seveda Borut Mavrič je trener vratarjev, se upravičujem za pomoto. Tudi Matej Mavrič Rožič je bil nekoč, če govorimo o Mavričih, član goriške zasedbe. Pa Dejan Mavrič seveda v strokovnem štabu. Pred mnogimi leti, ko je Gorica osvajala državne naslove, ko je bila tudi večkrat pokalni prvak, torej Gorica še vedno ostaja ena najuspešnejših slovenskih ekip, štirimi naslovi državnega prvaka. Medtem pa Domžalčani znova pritiskajo proti goriškim vratom in tudi podaja visoko preko gola. Dober udarec, sicer odprt udarec, je bil to, toda ne tudi dovolj natančen, nekaj protestov sicer v goriškem taboru, kjer so morda videli prepovedan položaj, ampak igra je šla naprej, sprožil je na zadnje Filip Stuparević, toda ne dovolj natančno, žoga kot rečeno, preko gola. Goričani so tudi pokalno tekmovanje končali kot zmagovalci na zadnje v sezoni 13-14, takrat, ko je bilo v Gorici vse v znamenju sodelovanja s Parmo, ki pa je potem neslavno propadlo. Torej trikrat prvaki pokalnega tekmovanja Goričani, enkrat podprvaki, kar petkrat so bili podprvaki v državnem prvenstvu. Pa Domžalčani, ko smo že pri nizanju uspehov, dvakrat so bili državni prvaki v sezonah 6-7, 7-8 in tudi dvakrat v pokalnem tekmovanju 10-11 in 16-17. Torej nekaj že malce starejšega datuma uspehov za obe ekipi, medtem ko smo na tokratnem pokalnem obračunu v 10. minuti obračuna. Domžalčani torej so zapretili, ampak zaenkrat brez zadetka še. Tudi še ena dolga žoga v konico napada, ni bilo prepovedanega položaja, potem pa še en poskus Domžalčanov, ki pa so ga Goričani dobro zaustavili. Do udarca tokrat ni uspel priti Marasovič. To je igralec, ki je že kar nekajkrat upozoril na tem obračunu nase, ko se je pomikal v kazenski prostor. Brez težav tokrat torej za Denisa Zerjalija, ki bo žogo do ponovno poslal dlje proti sredini igrišča. Domžale čaka dvoboj z Rogaško v soboto, to je tista zaostala tekma poletnega kroga, ki ga je vremenska ujma odnesla. Goričani pa so že končali z letošnjo sezono. Torej druga liga je že na zimskem odmoru. Slišimo v ozadju trenerja Kosiča, ki daje napotke svojim varovancem. Sicer pa Gorica ima 31 točk v drugoligaškem tekmovanju, dve več ima Ajdovsko Primorje, ki bo jutri gostilo v, lahko rečemo, matineje ekipo Maribora. Tule pa še enkrat Domžalčani, ki pritiskajo mimo gola. Dober udarec. Toda še enkrat premalo natančen zaključek. Tudi tokrat so Goričani dobro odnesli, Domžalčani pa nekako stiskajo obroč okrog domačega kazenskega prostora, predvsem pa tolčejo proti vratom, medtem ko goriška zasedba zaenkrat še brez uspeha. Tudi še ena izgubljena žoga. Domžalčani so ponovno nevarni. In tudi žoga, ki bo nazadnje končala izven igrišča, golaut pripada torej ponovno domačemu vratarju Zerjaliju. Gorica je v 18 jesenskih krogih druge lige priigrala 9 zmag, 5-krat bila poražena, 4 neodločeni rezultati, kaj pa Domžale v prvi ligi. Domžalčani so v prvi ligi v tem trenutku na 8. mestu. 4 zmage, 9 porazov, 2 neodločena rezultata, medtem še en domžalski prekršek, ponovno ostrejši duel na sredini igrišča, kot kaže, je bil tokrat preoster Benjamin Markuš. Bustos, Glavas je bil tudi tisti, nad katerim je Bustos in tale prekršek. Obe ekipi seveda tudi pogosto v evropskih pokalih, medtem so Goričani priigrali še eno podajo iz avta. Potem pa manjši fliper in žoga, ki
je ostala v domžalski posesti, kot kaže, bo to tudi prvi rumeni karton na obračunu. Tokrat jo je skupil domžalska enajstica. Oziroma se uprečuje šterica Benjamin Markuš, krati pa rumeni karton, ki ga je sodnik pokazal goriškemu nogometašu, tako da je to prva kazen na obračunu v 14. minuti. Blažič z rumenim kartonom v tele situaciji in znova so na potezi domžalski nogometaši. Pa še enkrat zaustavljena igra, tokrat pa prosti udarec za domžalsko zasedbo. Torej domžalska zasedba bo nadaljevala z napadom. Spet dolga podaja v napad, tokrat so zapravili priložnost. In še enkrat gre žoga daleč nazaj na domžalsko polovico, vse do vratarja. Še vedno torej brez zadetkov na obračunu, še vedno torej nič proti nič. Domžalčani bliže golu, toda zaenkrat še niso uspeli. Tule pa Goričani, ki so prišli do žoge, toda le za kratko, pa ponovno še enkrat. Potem hitro nadaljevanje napada, dobro preigravanje Goričanov, tokrat obetaven napad v njihovih nogah, ki pa se je nazadnje tudi končal. Pa še en prekršek, še eno spotikanje. Krka je tokrat naredil prekršek in ponovno je žoga za ekipo Domžal. Domžalčani spet s prenosom igre. Še enkrat dobro kombinirajo, to da ponovno so bili na pravem mestu. Novogoriški nogometaši malce se je tam zapletel. Mevlja, kapitan ekipe, Nejc Mevlja, 33-letni igralec, pravzaprav najstarejši v zasedbi. Pa ne samo v zasedbi, tudi na igrišču danes. Domžalčani ponovno žogo nazaj. Zabranben Ermin Hodžić, kapitan ekipe, je začel nov domžalski napad, nadaljuje ga Offenbacher, pa spet ta igralec na desni strani čaka Marasović, pa spet poskus podaje v globino, no tu so Goričani bili dovolj pozorni in tudi odvzeli žogo, pa še prekršek. Prekršek domžalskih nogometašov, tokrat dobro se je tam zagradil goriški igralec in nad njim torej tudi prekršek, prosti udarec ponovno za zasedbo Mirana Srebrniča. A pravzaprav so domžalčani v tem trenutku v nepreveč zavidljivem položaju. 14 točk imajo, samo 3 več od Rogaške, medtem še en oster prekršek in to bo, kot kaže, tudi nov rumeni karton. Kot kaže, bo tokrat v domžalskem taboru kaznovan igralec številko 29. Marasović ne, očitno brez prekrška. Bustos je dobil še drugi udarec. Še ena podobna situacija, še en oster start. Novogoričani pa imajo prosti udarec, tokrat brez kartona za domžalske nogometaše. Tako da več tokrat žoga, ko bo podajalec Luka Varuca. Na robu kazenskega prostora so zbrani soigralci, to bo tam nekje tudi predložek. Stražoga proti bližnji vraciti pred vrati, pa napaka domžalčano, pa še enkrat fliper. Goričani nadaljujejo preko gola. Silovit udarec pravi igralca Bustos, Glavas, Darja, toda preko gola iz ugodne pozicije. Tudi Goričani so prišli do priložnosti, ki pa je niso uspeli izkoristiti in rezultat ostaja nespremenjen. Goričani so se pomaknili više sedaj na igrišču. Tako da domžalčani sedaj z nekaj težavami, tule prenos igre dovolj natančen. Tako da brez presežka zaenkrat v začetku tele akcije. A potem pa vendarle prenos igre na drugo stran in Goričani so dobro pokrili tole akcijo.
potem pa je igralec z igrišča in to je out za domžalsko zasedbo. Tam je bil dovolj pozoren Maj Blažič. Prvno met iz avta za domžalčane, ki pa so zadržali žogo v svoji posesti in gredo sedaj z napadom naprej še enkrat kapetan Ermin Hodžić. Domžalčani znova začinjajo z napadom. Kratke podaje, Goričani dobro pokrivajo, po drugi strani Domžalčani kar vztrajno iščejo kakšno vrzel v njihovi obrambi. Tule je še enkrat Marasović je dobro oddana žoga. Ja, tudi oster predložek, spet na pravo mesto, goriška obramba, to da ne prav daleč, žoga ponovno je končala izven igrišča, spet podaja iz avta, toda domžalčani vztrajajo v tem napadu. Markuš prenos igre ponovno, Hodžić, pa potem tale udarec z razdalje, ko je poskusil Offenbacher, tudi tokrat premalo natančno, visoko, preko gola, torej nekaj zgrešenih poskusov na eni in drugi strani, več udarcev proti vratom so sprožili domžalčani. Toda ostajamo pri začetnem rezultatu nič proti nič. Enkrat je goriški vratar postal žogo, ampak na noge domžalskih nogometašov, ki gredo sedaj v nadaljevanje napada. Ampak ta kombinacija ni obrodila sadov. Težka žoga za goriške nogometaše ob teh podajah. Domžalčani ponovno v napadu. Štefanec in nazaj Marasović. Še ena globinska podaja. Goričani tudi tokrat rešujejo. Ni prepustil ničesar na ključu njih. Nec Mevlja, žoga še enkrat z igrišča, še enkrat pripada domžalskim igralcem. Spodaj trener Miran Srebrnič, ki se je ponovno vrnil na čelo te ekipe. Potem, ko je Andrej Šalja lani neuspešno vodil boj za obstanek, Goričani so izpadli v dodatnih kvalifikacijah. Goričani kar nekaj izkušenj so nabrali v preteklih sezonah z igranjem kvalifikacij. Zdaj, če ima neuspešni v tem oziru. No, še eno dobro preigravanje. Kratke podaje domžalčano, potem pa tale ne preveč uspešen udarec. Teda potem tudi nove težave Goričano pri poskusu pridobitve nove žoge. Še enkrat jo imajo v svoji posesti domžalski nogometaši spet proti robu po globini. Poskus podaje. Ja, močnejši bolj, uspešni so pravzaprav tudi domžalčani pri duelih, medtem so priigrali še eno podajo iz avta, še enkrat bodo torej šli iz avta v nadaljevanje napada, kar ustrajajo sedaj domžalčani na goriški polovici, ko smo v 22. minuti obračuna. Precej Marasović v igri, Marasović podaljšuje žogo prek sredine na drugo stran. Pa še en poskus podaje v globino, na pravem mestu goriška obramba. In tudi še en prekršek. Ali bo to rumeni karton? Mislim, da tokrat prvi rumeni. Ne, tudi tokrat. Brez rumenega kartona. Zaenkrat Matejo Tozan. Pušča malce več ostrine v igri, en rumeni karton je pokazal goriškemu nogometašu. Potem pa na svoji polovici Miha Žejan še enkrat. Pa spet nadaljevanje akcije, Goričani so izgubili žogo, pa jo ponovno pridobili. Prenos na drugo stran pa ne bo uspešen, tule so ponovno domžalčani. No, še en blokiran udarec, ni bilo igranja z roko, goriška ekipa gre tudi v napad od malce bolj razrečeni obrambi domžal, tako da takoj tudi napaka. Neuspešno so nadaljevali z napadalno akcijo domači nogometaši, goriška zasedba in spet je tu domžalska v protinapadu, Mevlja na pravem mestu. Ja, napadi se začenjajo, Goričani gredo v akcije. Tako da potem nekaj zmanjka, tudi tokrat ne bo šlo naprej. Domžalčani so se uspešno vrnili
v obrambo. Torej, ekipa Domžal je zaenkrat boljši tekmec. Nekako upravičuje z igro vlogo favorita na tem obračunu, ampak to je zaenkrat premalo. Še vedno premalo natančni, čeprav na nek način med ekipama ni tako velike razlike, glede na to, da so Goričani pod vrhom druge lige. Medtem ko so Domžalčani nad dnom prve, seveda med ligama je razlika, o tem ni nobenega dvoma, toda po drugi strani. Nekako pogled na lestico iz tega zornega kota, torej med ekipama ni tako razlike oziroma nista tako daleč. Medtem Domžalčani ponovno pritiskajo. Še eno dobro preigravanje, ampak potem so Goričani zaustavili tudi ta napad. Le da ni šlo potem naprej, še enkrat na dobri poziciji domžalski branilci, visoko postavljeni, tudi zvezna formacija, vsi skupaj seveda vršijo pritisk, iščejo vodilni zadetek, ki bi zagotovo v veliki meri pokazal, kam bo šlo naprej na današnjem obračunu. No, tole pa prva žoga, ki je, mislim, končala celo v kotu. Torej prva tovrstna prekinitev na obračunu, ko smo že v 24. minuti. Prva četrtina te tekme je torej za nami, Domžalčani pa prihajajo do prve podaje iz kota. Prva tovrstna priložnost na obračunu. Še ena podaja torej iz kota, ostra podaja proti vratom, zboksal jo je Denis Zerjali, ni želel tvegati. Potem pa še nekaj skokov, tule Domžalčani ponovno nevarni udarec iz neposredne bližine, mimo gola. Mimo gola Benjamin Markuš, izjemna priložnost, lahko se je prijel za glavo. Saj je zapravil zares izjemno pozicijo za strel proti vratom, nedovolj natančen in ponovno Goričani brez prijetega gola ob siceršnje pobudi pritisku domžalske zasedbe. Ja, tudi ta poskus so Domžalčani hitro zaustavili, tako je tudi pritisk na vratarja Gašperja Tratnika in nadaljevanje na drugi strani. Spet dobro gradijo, precej prostora je tam na desni strani za Vida Štefaneca, toda niso ga videli soigralci. Precej prostora je imel, če bi dobil uporabno podajo v prostor, potem bi morda lahko tudi zaključil, toda končalo se je z novim udarcem mimo gola in ponovno na potezi Denis Zerjali. No, med tem še en udarec, pa tudi tokrat, no vendarle, je sedaj sodnik Matejo Tozan iz Škofij zaustavil igro. Še en skok in udarec. Tako Hrka je tule obležal. No, kot kaže, ne bo potreboval pomoči, tako je tudi stisk rok. Pišek je bil v skoku z njim in sodniški met, glede na to, da je Tozan zaustavil igro. Igra gre naprej, na potezi so ponovno domžalski nogometaši. Spet je goriška formacija v celoti, malce više pomaknjena. Dobro pazijo, dobro poveljuje Nec Mevlja svoji ekipi. Prenos igre Domžalčani ponovno v dobri poziciji za predložek, ampak dobro so Goričani ponovno odreagirali in tu lahko gredo sedaj v hiter protinapad. Teda žoga več ali manj nekako v prazno naprej prek sredine igrišča, brez prave povezanosti tokrat med obrambo in napadom in spet v slogu nekaj zadnjih minut domžalska ekipa počasi gradi novo napadalno akcijo. Tukaj Štefanec. Štefanec in Markuš. Pa spet nazaj branilcem žoga. Malo udarcev proti vratom. No, tule so Novogričani še enkrat zaustavili akcijo, pa potem pa ponovno poskus Domžal, spet visoko, preko vrat žoga, tudi tokrat enostavno
premalo natančen zaključek, morda tudi žoga ni najbolje sedla ali celo malce odskočila pred udarcem, zato je tudi šla visoko preko gola, ko smo v 28. minuti. Kričani so se še enkrat obrnili, pa žoga spet nazaj do vratarja Zerjalija. Gre za oklevanje takoj ven. Pa še en skok. No in tokrat prekršek. Prekršek, tokrat Hrke. In ali bo kaznovan z rumenim kartonom. Tudi sedaj tudi Mevlja opominja sodnika, da je bilo nekaj podobnih situacij iz domžalskega zornega kota, to da ni se odločil za prekršek, ampak še vedno je uspel umiriti strasti sodnik in igra gre znova naprej z prostega strela. Domžalčani bodo torej nadaljevali s pritiskom. Dobra, ostra podaja, spet so domžalčani nevarni. Tako da Goričani so se uspeli obraniti, tudi v pomoči vratarja sedaj Zerjalija, ki spet pošilja žogo daleč v napad, nekako brez cilja, tudi tokrat toliko, da je šla ponovno malce dlje od domačega kazenskega prostora. Ne prav veliko gledalcev v Novogoriškem športnem parku, čeprav danes gostuje tu drugoligaš, oziroma gostuje tu prvoligaš na drugoligaškem igrišču, pa vendarle. Gorica v tem obdobju pač ni tako zanimiva navijačem. Takrat, ko so tu gostovali vselej največje slovenske ekipe. Domžalčani imajo tekmo pod nadzorom, igro imajo pod nadzorom, ampak zgolj to za enkrat. Predalec so od tega, da bi ves čas pritiskali tudi v kazenskem prostoru na Goriško. Zasedbo Goričani se branijo in tudi poskušajo z novim napadom. Igra ostaja, oziroma žoga ostaja v igri. In na zadnje prekršek. Prosti udarec za Goriško zasedbo, ki ima spet priložnost, da se pomakne malce više v napad. Sicer danes tudi zanimivo obračun ob 18. uri. Derbi vodilnih ekip druge in prve lige, torej Nafte in Celja v pokalnem tekmovanju. A potem pa konec tedna dvoboji drugoligašov. Ja, tule ost na led sedaj. Sicer ponovno težave za domžalskega nogometaša. In Goričani bodo žogo poslali z igrišča. Morda ni bil pripravljen domžalski igralec na ta nalet, tako da mu je kazal zelo sapo. Vse bo v redu, z Domžalčanom žoga pripada sodniku, torej sodniški met ponovno, ker je zaustavil igro, čeprav so Goričani postali z igrišča, ampak še prej je bil sodniški žvižg in tule so Goričani v nadaljevanju 32. minuta v tem trenutku. Še vedno nimamo nobenih vpogledov v to, v kakšno smer bi lahko šla tekma, če izuzamemo seveda to, da Domžalčani imajo pobudo, imajo pa še vodilnega zadetka na svojem kontu in tule so Goričani v novem napadu, ki pa ni obrodil sadov. Tudi tokrat enostavno nedovolj dorečena akcija, sicer je stekel tam Maj Blažič v napad, no tule pa morda več prostora za Miho Žejna. Žejn proti robu kazenskega prostora, Domžalčani so bili dovolj visoki v skoku. Še ena žoga pa za Goričane, pa še enkrat za Domžalčane, pa še enkrat za Goriško ekipo, napaka novo Goričano, Domžalčani gredo v nadaljevanje napada. Ja, kar pletejo napad, Domžalčani tule še enkrat poskus podaje v globino, tudi tokrat. No, Goričani pa še bolj nenatančni. Enostavno zapravijo hitro po pridobljeni žogi, jo imajo ponovno v nogah domžalski nogometaši. Še ena akcija, morda pozicija za predložek v kazenski prostor in drugi kot.
Domžale do drugega kota, Goričani še niso izvedli udarca iz kota, ko smo v 33. minuti prvega polčasa tega pokalnega obračuna. Še enkrat torej. Predložek iz kota, neposredno proti vratom je šla žoga Denisa Zerjalija. In tudi tokrat mimo preko gola in žoga je ponovno v rokah domačega vratarja. Tukaj goriški napad ni šel dlje. A tole pa napaka Domžalčanov in priložnost pa prekršek. Dobra pozicija bo to za udarec neposredno proti vratom. To je tokrat naredil prekršek domžalska osmica Daniel Offenbacher. Še eden iz starejše generacije, 31-letni nogometaš. In poglejmo, če imajo goriški ekipi koga, ki bi lahko neposredno sprožil. Mislim, da se prav Karilijo pripravlja na udarec. Gašper Tratnik postavlja sedaj štiri igralce, ali celo petirico igralcev v živi zid. Domžalčani bodo vse pripravili tako, kot je treba pri prekinitvah. In tule je pripravljen torej Carillo dos Santos, Almeida, Kalani. Ali neposredno proti vratom. Ja, tako je, ampak živi zid, žoga je zadela v glavo, igralca Domžal, prekinitev bi to morala biti, sodnik je zaustavil igro in potrebna bo, kot kaže, pomoč na igrišču. Padel je Jan Džapo. In tako je na igrišču tudi pomoč gostujoče zdravniške službe, Martin Zupančič in pa Rok Žabkar sta v tej vlogi. Prekinitev, sodnik je torej zaustavil igro, to bo seveda sodniški met, Rok Žabkar in pa Martin Zupančič pa sta že opravila svojo nalogo in Domžalčani bodo sedaj žogo vrnili novogoriškim nogometašem, ki so jo imeli v svoji posesti. Ko smo že v 36. minuti prvega polčasa. Ne, vendarle žoga pripada Domžalčanom. No, med tem se je vrnil na igrišče tudi Džapo, ki je zelo hrabro šel na žogo, ko je letela proti njemu in preprečil, da bi šla prek njega proti vratom Gašperja Tratnika. Tratnik tule. Pritisk se zdaj na domžalske nogometaše. Ki so zapravili žogo in Goričani sedaj dobro kombinirajo, pa spet predolg predložek, zanesljivo so Domžalčani pokrili tudi ta goriški napad. Tudi sicer vratar v zadnjem trenutku. Na tem pa žoga še enkrat z igrišča ponovno out za domžalsko zasedbo. Spodaj levo Dušan Kosič, zelo glasen je z napotki svojim varovancem. Predvsej sredin je že vodil v slovenskem prvenstvu Dušan Kosič. Bil tudi na vrhu, pa na dnu. Veliko vseh izkušenj je pridobil na trenerski klopi. Domžalčane seveda želi popeljati z dna prvenstvene lestvice. Niso v najbolj lepem položaju domžalski nogometaši, glede na to, da so tik nad dnom, torej samo eno zmago nekako oddaljeni od zasedbe, ki je čisto na dnu, to je ekipa Rogaške. Med njima pa še Alumini. Ponovno pa met iz avta za domžalsko zasedbo. Filip Stuparevič pa prekršek. Tokrat prekršek Miha Žejna. Miha Žejna in prosti udarec ponovno za domžalsko ekipo. Veliko prekinitev tudi z ene in druge strani. Tudi dve podaje iz kota že za enkrat. Ali bo tokrat Još Pišek sprožil ali morda Filip Stuparevič. Ja,
domači vratar je postavil dva igralca v blok, bolj pomembno pa je tisto, kar se bo dogajalo tam okrog točke 11 metrov. Kdo bo torej sprožil tokrat, to bo 31-ica, Jošt Pišek, ostra podaja, ja, tam pa Novogoričani izbijejo žogo, ampak le za kratko, pa še enkrat Domžalčani, še enkrat udarec in še ena podaja iz kota bo to za goste, tretji udarec iz kota za domžalsko ekipo. Bližemo se zadnjim 5 minutam prvega polčasa ob izidu nič proti nič ob rahli burici v Novogoriškem športnem parku. Ponovno na potezi domžalska zasedba, ponovno prekinitev zanje. Ja, tokrat tako pričakujemo podajo neposredno proti vratarju. Tako je, zaplavo je v prazno sicer vratar ali pa po drugi strani tudi prepustil žogo, ko je ocenil, da vendarle leti preko njega in tudi v golaut. Domžalčani so sicer z ostro podajo proti vratom poskusili, ampak tokrat bili premalo natančni in brez nove spremembe. 39. minuta teče Goričani še z eno dolgo podajo v napad. Domžalčani dobivajo skoke. Pa spet nazaj žoga, domžalski nogometaši so že postavili svojo obrambo. Prenos igro na drugo stran, Miha Žejen je tu, Žejen takoj naprej. Ja, in tule poskus nadaljevanja, domžalčani so tudi tega dobro zaustavili, čeprav so sedaj malce pod pritiskom, žogo so poslali iz igrišča, tako da se lahko ponovno postavijo v obrambi, Goričani pa znova iz avta v nadaljevanje. Ja, zelo netočna podaja, povsem zgrešen poskus je bil to Amadeja Mariniča. In dolga podaja, predolga sedaj za domžalski napad. Ponovno bodo nadaljevali novogoriški nogometaši. Ekipa, ki je tudi na evropskem prizorišču zapustila zelo soliden vtis. Sicer pa Goričani so igrali v prvi ligi vse od sezone 91-92 pa do sezone 18-19, takrat prvič izpad iz prve lige in potem v zadnjih treh sezonah, kot sem že poudaril, selitve z ene v drugo ligo, ponovno torej na krivulji navzdol, morda letos celo v najtežji poziciji za ponovno vrnitev v družbo. Najboljše glede na to, da v drugi ligi čisto na vrhu domžalska zasedba, oziroma zasedba Lendavske nafte seveda, pa potem Beltinci, pa Primorje, šele četrta je Gorica v tem trenutku, na domžalska zasedba pa tule spet v obrambi in novo preigravanje, ki pa ni prineslo uspeha, pa še vedno žoga v posesti Novogoričanov, precej prostora tam na desni strani za nadaljevanje goriškega napada. Dobra akcija sedaj Novogoričanov za morebiten predložek v kazenski prostor. Ja, preigravanje je uspelo, potem pa podaja, pa še ena akcija, tule je vroče v kazenskem prostoru brez prekrška, seveda pa še enkrat in prekršek na zadnje Novogoričanov. Prekršek je bil to nad Benjaminom Markušem in ponovno prosti udarec za domžalčane. Goričani so prišli torej bliže v tej akciji, ne pa tudi do konca. En sam udarec preko vrat sicer domžalske ekipe, torej takrat kar precej ofenzivno izvedena akcija, gleda zaključek ni bil dovolj natančen, ampak podobni so tudi domžalski zaključki, torej brez dovolj natančnega strela. Na svoji polovici domžalska zasedba ponovno kombinira. Tudi vratar sodeluje v teh akcijah. Pa še enkrat žoga nazaj. No, tudi so Goričani spet prišli do žoge in še enkrat prekršek. Tudi tokrat zaustavljena akcija, Benjamin Markuš je tudi naredil prekršek. Lani so Novogoričani spadli že v okviru medobčinske nogometne zveze, Vipava jih je premagala v letošnji sezoni, so bili boljši od Vipave, ko so se ponovno pomirili s to ekipo. Tule pa še enkrat nadaljevanje Goričanov v 43. minuti, dobro preigravanje, dobra pozicija, morda tudi za zaključek akcije. Goričani so tu nevarni, ali pride lahko do udarca proti vratom, domžalčani stiskajo obroč in potem nova napaka.
hiter protinapad, ki pa so ga Goričani vendarle uspeli zaustaviti. Ja, očitno ni igralca v goriški ekipi, ki bi znal ena na ena recimo kaj narediti. In domžalska obramba se je vendarle uspešno rešila. Tule pa še en zaustavljen napad domžalčanov. Goričani so še enkrat bili uspešni. No, po pogledu v lansko sezono domžalčani so pokalno tekmovanje končali v osmini finala, ko jih je izločil Koper. Spet podaja proti robu kazenskega prostora, pa nadaljevanje akcije. Pa spet podaja na zunanjo pozicijo. Tokrat so minute, sekunde, ki pripadajo goriški ekipi, le da ne uspe priti do zaključnega udarca. Domžalčani so spretno spet izpeljali žogo izpred svojega kazenskega prostora in tako z dolgo podajo spet v napad. Ja, in tule lepo nadaljevanje akcija, ki obeta morda tudi spremembo. Domžalčani pritiskajo za vodilni gol v finišu prvega polčasa, tokrat niso uspeli. Vite Štefanec je tule priboril, sicer novo podajo iz kota, četrti udarec iz kota za domžalsko zasedbo. Ko se bo, mislim, da še preden bo prišlo do izvedbe, začela zadnja minuta prvega polčasa. Tako, tu smo v zadnji minuti, torej 45 v prvem polčasu in znova ostra podaja neposredno proti vratom. Tudi tokrat na podoben način poskus domžalčanov, še drugič zapored, povsem zgrešena akcija iz kota preko gola od linije, preko gola udarec in brez težav tudi tokrat za Denisa Zerjalija. Še enkrat gre torej domača zasedba v napad. Izpred vratarja skok so dobili Novogoričani, potem pa dobro nadaljevanje akcije. Obetavno poskus v samem finišu prvega polčasa, prodor v kazenski prostor, pa se je zaustavil domžalčani. Zelo zanesljivi ob zaustavljanju goriških akcij in nekaj časa imajo še za en napad, ki pa so ga tudi oni slabo zapeljali. In na potezi so ponovno goriški nogometaši, morda še dovolj časa za zaključek napada. V tem trenutku se začenja sodniški dodatek prvega polčasa. Malce bolj enakovredna igra v teh trenutkih, a Goričani pa spet neuspešni in konec prvega polčasa. Boljši domžalčani seveda gledano v celoti skozi vse minute prvega polčasa, vendar pa ne dovolj natančni, da bi dosegli vodilni zadetek in zaenkrat torej Gorica Domžale v 16. finala pokalnega tekmovanja nič proti nič. Toliko zaenkrat, kmalu ponovno nasvidenje iz goriškega športnega parka.